kamera se spušča v gost. Mrtv gost, ki mu ni videti konca. Megla. In vmes grejo napisi. 2077! Velikanske zaloge permafrosta se topijo! Iz mrznega zemlje se sprošča gromozanska količina metana! Globalna temperatura je v povprečju zrasla za 4 stopinje! Atene, Benetke, Barcelona, poplavljene! To so vse napisi! Povprečna starost folka, 70 let! Kemijski inženiring ne dokaja več porabe hrane! To vse še smer napisi laufajo! V morju je 4-krat manj rib in so 4-krat manjše, ker je morje preveč kislo! Sveža voda se pije sam še za praznike! In pol naslednji kader, tvoj friz! To ni način.